Čeprav v francoski prestolnici trenutno potekajo olimpijske igre, so mnogi lokali v času kosila in večerje relativno prazni. Lastniki restauracij, ki so pričakovali, da bodo zaradi večjega števila turistov v tem obdobju imeli več dela kot običajno, so zato razočarani in zaskrbljeni. Kar se tiče prihodkov, smo v Parizu izgubili od 20 do 30% dela. V najhuje prizadetih območjih smo v bližini stadionov izgubili tudi 60 ali 80%. Sam v svojem lokalu beležim 21% upad. Mnoge ulice v Parizu in Marseju, kjer v okviru olimpijskih iger letos potekajo tekmovanja v jadranju, so bile zaprte že več tednov pred slovesno otvoritvijo dogodka, ki se je začel 26. julija. Težavo po mnenju gostincev med tem predstavlja tudi dejstvo, da mnogi obiskovalci zaradi visokih stroškov prevoza, nastanitve in nakupa vstopnic v Parizu varčujejo. Pričakovali smo, da nas bo v času olimpijskih iger obiskalo predvsej več ljudi, saj smo športni bar. Predvajamo vse športne dogodke. Imamo 7 televizorjev in 4 orjaške zaslone. Res smo pričakovali gnečo. To, da že od samega začetka ne opažamo velike razlike v številu gostov, tako v barih, kot tudi v samem Parizu. Podobnimi težavami se med tem soočajo tudi pariški taksisti. Nekateri vozniki poročajo, da so se njihovi prihodki zaradi pomankanja strank v preteklih dneh prepolovili. Francoska vlada je prebivalce Pariza namreč pozvala, naj se v času olimpijskih iger odpravijo na potovanja in ne hodijo v pisarne, če to ni nujno. Mobilizirali smo se za olimpijske igre. Mislili smo, da bodo zdaj razmere precej boljše kot v dneh pred dogodkom. Mislili smo, da bomo imeli več strank. Dejstvo je, da naših običajnih strank ni tu. Ali so na dopustu ali pa delajo nadaljavo. Tudi turistov je precej manj. Tisti, ki pridejo sem, se ne vozijo s taksi, izkoristijo brezplačne avtobuse. Sindikati taksistov, ki so se zaradi prometnih zapor in drugih omejitev obrnili tudi na francosko ministrstvo za promet, od vlade zaradi izgube prihodkov zdaj zahtevajo odškodnino. Samo v Parizu se s prevažanjem potnikov ukvarja okoli 20 tisoč voznikov, ki imajo uradno licenco za opravljanje poklica taksista.